Dame, gospod reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes bomo preverili, policijska stavka namreč vedno poteka. Kljub temu, policisti pravijo, da delo upravljajo kolikor toliko normalno. Med drugim tudi pri prehodih občinskih mej, ali to res drži. Grem danes preveriti na eno od bolj prometnih mej med občinami Vlaznici, med občinama Maribor in Ruše. In zakaj bi hodil sam, če pa vemo, da je zdaj že po svoje postal legendarn pri prehodu te meje občan Beno, ki me je tudi tokrat zel sabo z avtom. Beno, hvala lepa. Ja, dobro, zdaj ti bo slugo, ti delam tudi marazo, ne, sam hojiš, da pa ti meje nekaj kriminalca, tu delaš, pa ne rajim jaz tega. Vse pa nisem jaz edini, ki se to gor voze. Ne, sej nisem mislil, tako. Kaj se je taki butl? Imam bolj probleme. Ponujno samo grem. Tako da jaz edini, gor po vino hodim, Viktoru. Skoj riznik, ma? Ja, no, verjamem, ja, da je... Po 3 litri te na glavo, li? Kaj ne, zdaj, kaj me ne po pošti pošle? Težko, ja. Ja, sve težko, ne. Samo ne, me zdaj nekaj... Ha, zdaj se približujeva tu, ta... Vidim, da je spet ta ekipa, policajka in policaj. Glej, bej gleda. Bej gleda, pa veo sem vstavil, da ga pozdravim. Halo! Halo! Kaj je, nisem te vstavljal? Ja, če pa sem z druge občine. Nisem te vstavljal, gremo. Čuješ? Daj pri se malo, no. A v službi sem. Kaj ste v službi, če te med 4000 nisi najdo? Pa one tvoje tudi ne, pa to ni niti druga jakostna, to ni smog skupina. Pa ste zmešana, vi je to pri minusu. Vi je skup nimata tako onih prvih 2000. Če vas ni, na kjerem mestu si? O čem ti govori? O plačah! Kaj te stojita tu? Ida v neko gostilno, koja je na črno otvrta. Spita neke. Kaka gostilna? Ja pa sebe te imajo otvrto. Tudi, ne, mislim. Da ne, ja vem, ampak kdo bi vedel, če ne vidva, ne? Pogledaš, kje je gostilna, pa če se auto vuni, zdaj te nimajo zdaj razkoževanja. Te tako veš, da vlivajo, ne? Vredo je, daj, kaj bi rad mi povej? Ja, javo se, da grem gor. Kaj se boš javljal, če ne smeš gor hodit? Že 3 mesece. Ja, če imam redno pot gor. Ja, pa ne smeš hodit. Imaš potrdilo neko? Ja, pa nuj, za nujne zadeve smo rekla, se, to smo ja, se valjali, ja, že smeš. Ja, potrdilo rabim. Meno mi oni za 20 litrov vina potrdilo, pisao, kaj si zmešano, kaj si? Kad zopet greš po vino? Viš, kjeri datum je? Od ovega leta nisam bil kaj zmešan, ti. Polovica januara je že. To... Kredo, vam vlapa. A jen se odmah vrtočila, veš da det star pa več ne more dvignit, zemljamo taka svija bit. Torej, on te klica da mu pomagaš? No ja s njega klico ću makaj za pomagat pa da 20 litr vina radim. Tak da ne grem kuj tak prek, ne? Torej, ti zdaj v vseh točkah spet kršiš ta odlog? Ja niti ne v vseh točkah, ne? Gajem liter ali pa recimo 2 litra vina materi pelo, ne? To pa že pomoč starejšim, ne? A kak mama to? No, evo vi, zarad takih stvari te nisi hodil vstavit. Zakaj pa te ona not v auto? Se gre? Ono kaj več od tebe? Doma več plačo. Gremo, hvala lepa, srečno vožnjo. Viš tak je, če si prijazen. Ja, res je, Beno, hvala lepa, no, do naslednjih se pa zabite, resnica ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi.